narodom, tako je bil poslan sveti Vincencij, da prinese evangelij vsem ljudem, ki je bil postavljen za pastirja. In kako so bili Jezusovi učenci polni veselja in svetega duha, je tudi Vincencija prevzemalo veselje, ki mu ga je spodbujal sveti duh. Veselje ima namreč svoj izvir in temelj v Jezusu Kristusu, ki je vstal od mrtvih in vsem prinesel milost odrešenja. Le to pa je hotel Vincencij prinesti vsem ljudem, še posebej tistim, ki so bili najbolj potrebni Božje pomoči zaradi svoje duhovne in telesne revščine. Kakor je Filip rekel Jezusu, pokaži nam očeta, tako so tudi ljudje prosili svetega Vincencija. In svetnik jim je odgovoril, ljubezen je dolžnost. Ne gre le za ljubezen do Boga, temveč tudi za ljubezen do sočloveka iz ljubezni do Boga. Bog nas je izbral za pomočnike svoje neskončne ljubezni. Hoče, naj se ta ljubezen razširi po vsem svetu in vse zaobjame. Potrditev te svetnikove misli najdemo pri Jezusu samemu, ki je rekel, potem bodo vsi spoznali, da ste moji učenci, če boste med seboj imeli ljubezen. O svetem Vincenciju je zapisal papež Frančišek. Njegovo življenje je bilo vedno na poti odprto za iskanje Boga in samega sebe. In to iskanje, iz katerega je izhajala njegova pastirska služba, se je navdihovalo v besedah Evangelija. Duh Gospodo je nad menoj, ker me je nazidil, da prinesem blagovest v Bogu. Poslal me je, da oznanim jetnikom prostost in slepim vid, da pustim zatirane na prostost. Spodbujala pa ga je tudi misel apostola Pavla, gori meni, če Evangelija ne bi poznanjal. Kakor so svetega Vincencija imenovali apostol krščanske ljubezni, tako so ga tudi imenovali apostol krščanske vere. Ubogim, ki mi je posvetil vso pozornost, ni želel samo lajšati njihove telesne bede, ampak jim je hotel najprej približati Boga in s tem spodbuditi ter ukrepiti vero vame. Ni želel biti le socialni delavec, ampak v prvi vrsti oznanjevalec Evangelija. Iz svoje lastne izkušnje je vedel, da se vera in ljubezen med seboj podpirata in da jo ni mogoče trgati narazen. Vera in ljubezen se podpirata. Vera ljubezen usmirja, ljubezen pa vero potrjuje in utrjuje. Odprt delovanju svetega duha je Vincencij prišel do zamisli o ljudskih misijonih, s katerimi je približal ljudem resnico o Božjem usmiljenju, pa tudi o formaciji duhovnikov, da bi bili polni veselja in svetega duha. Duhovnike je spodbujal, da morajo govoriti ljudem življenjem in z veliko mero preprostosti. Za temeljne kreposti duhovnikov je določil drže, ki v tistem času niso bile priljubljene in tudi danes niso. Preprostost, ponižnost, krotkost, zatajevanje samega sebe in gorečnost za nebeško kraljestvo, za oznanjevanje Evangelija in reševanje ljudi. Papež Frančišek je zapisal, Sveti Duh ga je napravil za orodje, s katerim je prebudil zagon velikodušnosti v cerkvi. Navdihnjen po prvih kristjanih, ki so bili eno srce in ena duša, je sveti Vincencij ustanovil dobrodelnost, da bi poskrbeli za najbolj potrebne, da bi živeli v skupnosti in bi z veseljem dali na razporabo vse svoje dobrine v prepričanju, da so Jezus in ubogi dragocen zaklad. Rad je ponavljal, ko greš do ubogih, srečaš Jezusa. Sveti Vincencij je svoje življenje in poslanstvo zapovednil v Jezusovih besedah. Karkoli ste storili enemu od teh mojih najmanjših bratov, ste meni storili. Na tej osnovi je sveti Vincencij oblikoval misel. Bog ljubi uboge in posledično ljubi tiste, ki ljubijo uboge. Če pustite
Zato je sveti Vincencij zelo aktualni vzornik za današnji čas. Papež Benedikt je rekel, s svojim nenehnim apostolskim delovanjem je dosegel, da je evangelij vedno bolj postajal svetilnik upanja in ljubezni za človeka tistega časa, predvsem pa za najbolj uboge v duhu in na telesu. Naj nas zgled svetega Vincencija spodbuja, da bomo znali in hoteli dati prostor in čas ubogim. Naj bo njihova misel naša misel, njihova stiska naša stiska. Kajti po besedah papeža Frančiška, krščanstvo brez stika s tistim, ki trpi, postane neočlovečeno krščanstvo, nesposobno dotakniti se Kristusovega mesa. Naša naloga mora biti srečati uboge, dati prednost ubogim, dati glas ubogim, da njihova navzočnost ne bo utišena s kulturo kratkotrajnosti. Po zgledu svetega Vincencija in njegovih priprošnji ozavestimo nujno potrebno držo, da bi znali in hoteli v bratu in sestri, ki sta lačna, željna, tujca, telesno in dostojanstveno razgaljena, bolna in zaprta, videli vstalega Kristusa. Sveti Vincencij nam sporoča, ljubezen je brezmejno ustvarjana. Prosimo svetega Vincencija, naj nam pomaga razumeti njegovo besedo. Če vidiš brata, trpečega, ne da bi z njim jokal, to pomeni, da nimaš srca, nimaš ljubezni, nisi kristjan.